V sejni dvorani mestne občine Murska Sobota je potekal zbor članstva območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Murska Sobota. Zbrane člane in goste je nagovoril Ivan Smodiš, predsednik združenja, ki je med drugim izpostavil. Veseli me, da smo se lahko po 2 letih zbrali tudi na zboru članstva. Lansko leto smo se sicer zbrali v lepem številu na tradicionalnem letnem veteranskem srečanju in športnih igrah meseca septembra v Nemčevcih, kjer sem podal kratko poročilo o aktivnostih in delovanju društva v letu 2020 in v prvi polovici lanskega leta. Toda zbor članstva je priložnost, da o delovanju združenja spregovorimo širše in skupno ocenimo naše delovanje. Ob vsem, kar sodi na zbor članstva, poročila, sprejem sprememb in program dela, so podelili tudi priznanje in zahvale. Lete je podelil general Ladislav Lipič, predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo. Prejeli so jih družina Pavlinek iz Sodišnjcev, mestna občina Murska Sobota, Jože Hirnjak iz Porabja ter general Alojz Steiner. Jože Hirnjak, nekdanji dolgoletni predsednik Zveze Slovencev na Madžarskem, je prejel zahvalno listino ter povedal. Hvala lepa za to priznanje, zelo sem počaščen. V imenu Zveze Slovencev na Madžarskem vas prav prisrčno pozdravim in dovolite mi, da se spomnim na nekaj dogodkov iz leta 1991. 91. leta junija sem bil zelo vesel in seveda počaščen, da sem se lahko udeležil osrednje prireditve v Ljubljani. Ko sem se vrnil domov, sem takoj napisal eno pismo našemu ministrskemu predsedniku, naj obsodi Madžarska agresijo nad samostojno Slovenijo in čim prej prizna Slovenijo kot samostojno državo. Mi, porabski Slovenci, smo seveda v svoji možnosti tudi pomagali svoji matici, svoji državi. Vse se je s tem začela nova zgodovina, tako za Slovenijo, kot za poradske Slovence. S tem smo mi, poradski Slovenci, postali enakopravni ostalim zamejskim Slovencem, kar je zelo pomembno in od takrat so se tudi seveda s pomočjo zveze tudi izboljšali pogoji oziroma odnosi med Madžarsko in Slovenijo. Priznanje generalu dr. Alojzu Steinerju je podelil stanovski kolega general Ladislav Lipič in ga takole nagovoril. Kolegu, prijatelju, sodelavcu, generalmajorju dr. Alojzu Steinerju. Namenjeno je kot zahvala za sodelovanje in za tako strokovno kot tudi ostalo podporo Zvezi veteranov vojne za Slovenijo v času, ko je predsedoval Zvezi slovenskih častnikov. To sodelovanje je bilo plodno, bilo je korektno in njegovo ime bomo zasledili v kar nekaj zbornikih kot ime urednika, ki so bili izdani in naslovljeni vloga teritorijalne obrambe v procesu osamosvajanja Republike Slovenije. Priznanje, ki mu danes izročam, mu izroča Zveza veteranov vojne za Slovenijo. Zbranim se dr. Alojz Steiner zahvalil za priznanje ter namenil naslednje besede. Najlepša hvala za prijeto priznanje in pozornost. Štejem si čast, da sem to lahko dobil ob zaključku predsedovanja Zveze slovenskih častnikov, ampak štejem se za polnokrvnega in tudi za pravega veterana in v vsem tem času sem poskušal to spraviti na tisto, kar ohranja ali pa kar najbolj ohranja zgodovinski spomin. Prva knjiga, ki se v tej smeri pomaga urediti, je bil ta naš pomurski zbornik leta 2015, in ker so ga pred nami izdali tisti, ki se štejejo za večje osamosvojitelje kot mi, Pomurci, Dolenci, ko so našega videli, so rekli, mi bomo še enega naredili. Ampak tistega, kar smo mi prikazali v našem zborniku takrat leta 2015, vendarle niso uspeli preskočiti. Mi nismo kazali, da so samo vojaki uspeli pridobiti to državo.
ampak smo pokazali ali pa poskušali prikazati vse sodelujoče, ki so pri tem projektu sodelovali. In potem se je ta zgodba odvijala naprej, zdaj smo tam na neki številki 14-15, če štejemo zraven še tisto, kar so napisali tudi učenci, ki že četrto leto pišejo in opisujejo to, kar se je pri nas dogajalo. To je pomembno in to je dobro. To je najbrž na nek način prispevalo tudi k temu, da smo leta 2016 na območju bivše pomurske pokrajine, se pravi Lendavska in pa Mursko-Soboška pravna enota in Gornje Radgonsko in Ljutomerske, imeli 42 spomenskih obeležij, leto smo prišli na 64. Če ni spomenikov, ni spomina. In prav je tako in tukaj je mesto Murska Sobota napisal, torej če štejemo, koliko jih je, z velikim številom. Murska Sobota ima eno posebnost tudi v tem, da puška vendarle ni bila najprej ali pa ni vedno govorila, ampak da so bila v mestu tudi pogajanje, preudarnost in da je bilo zaradi tega žrtev manj, čeprav je treba vse tudi obžalovati. In še eno besedo, oziroma še nekaj stavkov dovolite, da spregovorim. Pomurje ima eno posebnost, ki je tudi v drugih pokrajinah najbrž redko zasledimo. Tukaj je ta, jaz temu rečem, domoljubna fronta domoljubnih in veteranskih organizacij močna in združena in povezana in spoštuje ta zgodovinski lok. Tja od majstrovih prizadevanov ali pa stoletnice združitve prekmurskih Slovencev do NOB-ja pa do seveda do osamosvojitve. In dokler so te zastave skupaj, tako dolgo bo ta spomin ostal svetel. Čeprav včasih kakšna oblast poskuša to, kar smo pridobili, malo devalvirati. Še enkrat hvala lepa za prijeto priznanje oziroma za hvala. Zastavljen in sprejet program dela za leto 2022 na zboru članstva je obsežen. Članice in člani območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Murska Sobota pa se bodo v sklopu letega udeležili ter sodelovali na številnih dogodkih ne samo v deželi ob Muri, marveč po celotni domovini Sloveniji.